Dragi farani, lepo pozdravljeni. Pred nami je 4. adventna nedelja in skoraj smo že v božičnem prazniku. Prisluhnimo današnjemu evangeliju. Tisti čas je Bog poslal angela Gabriela v galilejsko mesto Nazaret, k devici zaročeni z možem, ki mu je bilo ime Jožef iz Davidove hiše, in devici je bilo ime Marija. Angel je vstopil k njej in rekel: Pozdravljena, milosti polna, Gospod je s teboj. Pri teh besedah se je vznemirila in premišljevala, kakšen pozdrav je to. Angel je rekel: Ne boj se, Marija, kajti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina in daj mu ime Jezus. Ta bo velik in se bo imenoval Sin Najvišjega. Marija je rekla angelu: Kako se bo to zgodilo, ko ne spozna moža? Angel je odgovoril: Sveti Duh bo prišel nate in moč Najvišjega te bo obsenčila, zato se bo tudi sveto, ki bo rojeno, imenovalo Božji sin. Marija je rekla: Glej, dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. Spoštovani, spomnimo se v Janezovem evangeliju 6. poglavje. Evangelist pripoveduje, kako je Jezus nekoč goreče pridigal poslušalcem, in ti so bili tako pretreseni od njegovih besed, da so rekli na koncu: Kaj naj storimo, da bomo izvrševali Božja dela? In Jezus jim odgovori: Božje delo je to, da verujete v tistega, ki ga je on poslal. Jezus ni rekel: Božje delo je to, da zmolite 50 psalmov, da greste 3-krat na romanje ali kaj podobnega, ampak je rekel: Božje delo je to, da verujete. Natančno to, kar danes beremo o Mariji. Marija je sama sebe popolnoma izročila Bogu. In takrat se je v njej na poseben način začelo izvrševati Božje delo. Glej, dekla sem Gospodova, zgodi se po tvoji besedi. Na ta način je ona omogočila odrešenje celotnega človeškega rodu. Enako je tudi v našem življenju. Velikokrat se sprašujemo, kaj naj naredimo, da bomo pomagali svoji družini, našemu narodu, da bomo pomagali človeštvu, da bomo izvršili Božje delo. Božji odgovor je: če hočeš izpolniti Božje delo, veruj v tistega, ki ga je Bog poslal, to je v Jezusa Kristusa. In reci kakor Marija: Glej, Gospod, vstopi v moje življenje in naredi, kar ti veš, da je prav. In takrat se bo začelo izvrševati Božje delo v meni, ki bo dobro zame, za našo domačo družino, za naš narod in cerkev. Tisto Božje delo, za katerega Bog ve, da je dobro. Spoštovani, naj na koncu še kratka oznanila povem, ker so pomembna za dneve pred nami, in sicer odpirajo se naše cerkve, kot veste, v Škofiji Novo mesto šele v sredo 23. tega meseca v omejeni obliki, in sicer tako, da boste lahko prišli k sveti maši samo domači tistega, za katerega se obhaja sveta maša. Če domači morda živijo drugje in jih ne bo k sveti maši, lahko pokličete k telefonu in pridete drugi. Pokličete in se najavite in vam bom povedal, če je to možno. Polnočnice letos ne bo, spovedovanje pred prazniki pa bo vsak dan ob pol ure pred sveto mašo. To se pravi ob 4:30. Želim vam lepo nedeljo in lepo pripravo na praznike.